Živjo, jaz sem Maja, z mano je Elena, lastnica Bara Petnica, ki deskriva v Kranju pred mitničarsko hišo na progi slovenskega 12-urnega teka, ki bo potekal 22. augusta. Danes je zaključila nagradna igra, kateri sponzor je Hoka in mi da imava prijetno dožnost, da izžrebava srečneža, ki bo dobil superge po lastni izbiri.